Edinstvena. Lična. Fantastična arena. Poudarja to, kar je najpomembnejše, da je noter voda. Podoba hkrati sporoča, kako dragocena, prestižna je vsebina v steklenici. Ne, mislim, sama steklenica izraža neko eleganco. Fantastična, se pravi ona nekje, ko jo pogledaš po nazarja, nek diamant. Na pogled enostavna, elegantna, sam zelo, zelo pomembna. Steklenica dela naprav na telo človeka. Prvo kot prvo mi je všeč tako minimalističen pristop, pa ta detajl, ki je tudi noter. Tako kot voda nima okusa, vonja, barve, nima tudi oblike. In ta steklenica ji bo dala zelo lepo podobo. Zanimivo izgleda, tako lepo, tudi na mizi ful lepo izgleda. Komunicira to čistost, ki jo naša voda premore in da svojo, bi rekel, pokončno in elegantno obliko tudi govori o moči vode.